Dober dan. Dober dan. Sem modri Jan, po svetu rad potujem in ljubitelje narave obdarujem. Ste vi ljubitelji narave? Ja! Super! Hitro mi zaupajte, zakaj je osnovna šola Livada tako posebna šola, da tukaj hodite samo modre glavice? Zato, ker imamo dobro učitelje. O, fino! Dnevi so vedno krajši. Pa me zanima, a vas tale dež in veter kaj motita? Ja, mene pa malo moti, zaradi tega, ker mi mrši frizuro. Res? A takole? Ja! Ja, dobro. Kot veste, obiskujem osnovne šole po Sloveniji in preverjam, kakšno je vaše znanje. A vi kaj znate? Ja. Dobro, no jaz bom to zdaj preizkusil in sicer takole. Tukaj so vprašanja. 20 vprašanj imate na voljo. Vsak si izbere enega in potem vsi skupaj odgovarjate nanj. In če boste odgovorili vsaj na 3 pravilno, potem bo nagrada vaša. Ste za izziv? Ja! Super! Kar izberite si vprašanje. Aha, tako mislim, da je čas za naše odgovore. Kdo bo prvi? Prvi... Ti? Vprašanje je... Kaj škodi obstoju čebel? Močno sonce, neurje, škropiva, strupeni preparati. Tretje, strupeni preparati, pa škropiva. Super, ena točka je že vaša. Takole. In gremo naprej. Ti? Kako se imenuje naprava, s katero merimo hitrost vetra? Anemometer, vetrolov, vetrohvat, vetrminator. Prvi odgovor, anemometer. Super, še ena točka. Takole, zelo dobro vam gre. Kaj pa ti? Koliko hidroelektraren se nahaja na reki Dravi? 5, 8 ali 25? Drugo, 8. Tako je, 8 jih je. Še ena točka. In gremo naprej. Metulji vidijo samo črno in belo barvo, le rdečo in črno barvo, tudi nevidno ultravijolično in polarizirano svetlavo. Tretje, tudi nevidno ultravijolično in polarizirano svetlavo. Super, res je tako. Metulji res zelo dobro vidijo. Še ena točka. Takole, še enega imamo. Jedrska elektrarna izkorišča energijo iz jedra zemlje, sonca, toplote, ki se sprošča pri jedrskih reakcijah, orehovih jedrc. A boste skupaj? Pojdite na kup, razmislite, kakšen bi lahko bil odgovor. Sonca. Tale pa ne bo prav. Ja, tale pa ne bo prav. Tako da točke ne bomo dali. Ampak nič za to. 1, 2, 3, 4 vprašanja ste odgovorili pravilno, kar pomeni, da ste si prislužili nagrado. Takole, za vsakega ena kapica. Boš razdelila? In za vsakega ena moja modra revija. A prav, izvoli, kar izvolite vzeti revije. Tukaj le, pa še tam, tako. Vidim, da ste res pravi poznavalci narave in želim, da takšni ostanete še naprej. Boste ostali prijatelji narave? Ja. Dobro, lepo se imejte. Srečno! Ja. Osnovnošolci pozor,
Napišite modremu Janu, če želite, da obišče vašo šolo. Morda v prihodnje preseneti ravno vas. Modri Jan, nas pa je presenetila pošta. Nekdo ti je poslal razglednico. Res? Le kdo? Prebereš še prosim, kaj piše? Dragi modri Jan, tokrat sem obiskal deželo vetrnih turbin. Nemčija je republika, kjer lahko najdemo največ vetrnih turbin. Manjih imajo celo v Kaliforniji in na Danskem. Obiskal sem tudi glavno mesto Berlin, ker živi 3,4 milijona ljudi in je hkrati tudi drugo največje mesto v Evropski uniji. Nekatera območja v Nemčiji z vetrovnimi turbinami pridobivajo tudi 30-40% elektrike, kar pomeni čistejše okolje. Vabljen na obisk v deželo vetrnic tudi ti. Lep pozdrav, tvoj prijatelj Puhec. O, kako lepo, da se je Puhec spomnil tudi name. Modrijan, v prejšnjem daji so omenila, da bova izdelala vetrnico. Kaj se pa potrebujemo za izdelavo vetrnice? Aha, za izdelavo vetrnice potrebujemo lepenko ali trši papir, svinčnik, ravnilo, buciko ali spenjač, barvice in palčko. Me boš vodil, kako naj naredim? Najprej vzamemo lepenko ali trši papir. Izrezati moramo kvadrat 24 cm dolgimi stranicami. Torej vzamemo ravnilo, izmerimo stranice in izrežemo. Točno tako. Kdor pa želi, da je njegova vetrnica pisana, lahko kvadrat pobarva na vsaki strani lista z drugo barvo. Nato vzamemo ravnilo in po kvadratu potegnemo dve diagonalni črti, ki se na sredini sekata. Nato škarjami zarežemo po eni od narezanih črt od vogala proti križišču. Nikakor pa ne smemo zarezati do križišča diagonal. Rezanje pa ponovimo po ostalih treh zarisanih črtah. Tako smo dobili kvadrat s štirimi enakimi polji. Do središča upognemo vsak drugi rob na kvadratu. Na koncu skozi vse štiri robove v središču ustavimo buciko ali pa središče spnemo s penjačem. Prilepimo še palčko in vetrnica je končana. Odlično, zdaj lahko imamo vsi doma svojo vetrnico ali pa jih naredimo več in imamo mini vetrno elektrarno. Ja, potem pa kar veselo na delo. Modrijan, najlepša hvala za modro druženje. Lepo je bilo v tvoji družbi. Hvala, Ema. Dragi gledalci, če želite izvedeti več o soncu, bodite v naši družbi zopet čez 14 dni. Ali pa obiščite spletno stran www.modri-jan.si, kjer boste našli morje zanimivih in bučnih igric. Do prihodnjič pa pazite nase in na okolje. Adio! Adio! Svetu rad potuje in naravo raziskuje, veliko izve in se nauči, bi rad veliko vedel o naravi tudi ti, modri Jan, se tvoje družbe veseli.